Danes v novicah med drugim. Učenci s posebnimi potrebami znova v šolah. V zdravstvenem domu in bolnišnici čakajo na cepivo. Nagrada za življenjsko delo dr. Borutu Križu. Lepo pozdravljeni. Po skoraj 3 mesecih so se prve znova odprle šole in zavodi s prilagojenim programom. Tako je z odločbo določilo ustavno sodišče, se naj bi bilo odprtje za otroke s posebnimi potrebami nujno. Včeraj so vsi zaposleni, ki z virusom še niso bili okuženi, opravili hitro testiranje. V osnovni šoli s prilagojenim programom na Mirni so danes znova pozdravili otroke s posebnimi potrebami. Na novi prvi šolski dan je prišla večina, od 38 so manjkali 3. V procesu dela pa je nekaj sprememb. Čeprav mi smo včeraj vse pripravili, od prostorov, razporedili učence tudi v skupine, tako da bodo v tem tednu se čim manj mešali med seboj. Tudi učitelji, eden do dva smo se dogovorili, bosta največ v oddelku. Z okužbami med zaposlenimi k sreči nimajo težav, tako da so lahko nemoteno začeli z delom. Rezultati včerajšnjih testiranj so zelo dobri, okužb nimamo neposrednih, tudi ena od delov, ki je sicer odsotna, je okužba v družini, same neposredne okužbe ni. Tako zaposleni kot otroci so se z veseljem vrnili v šolo. Lepo, veselo je v šolo bilo. Veselo. Vrlo celo bilo lepo. V bistvu sem že komaj čakala, no, da pridem nazaj spet v ta šolski svet ven iz neke domače rutine, bolj pač to pestro okolje, pogrešala sem otroke, pa predvsem pestrost tega dela. No. Delo od doma je bilo precej drugačno. Na začetku je bilo težko predvsem navezati stik. Pa enkrat steklo, je bilo pa v bistvu nad pričakovanji. Smo se zelo lepo, no, in dogovorili za naloge in učenci so jih izpolnjevali. Pač bili smo v konstantnem stiku. Tudi otrokom doma ni bilo dolg čas. Ob šoli so imeli čas še za druge dejavnosti. Da sem delala naloge, pisala sem, na sprehod sem hodila. Pomagal sem mami posodo pomivati. No, sem se za otroke tudi igrala, z bratom. Doma so se otroci vsekakor imeli lepo, a vrnitev v šole je pomembna zaradi več razlogov. Se poleg vzgojno-izobraževalnega dela izvajajo tudi ostale aktivnosti. Pomembna je ta socializacija, pomembne so te socialne veščine, ki jih učenci razvijajo. Vsi seveda upajo na čim manj okužb. Želja pa je, da otroška energija kmalu spet napolni vso šolo. Težko pričakujemo, da se vrnejo v šolo tudi vsi ostali učenci rednih oddelkov od 1. do 9. razreda in da se normalno začne tudi delo v vrtcu. Kar si želi tudi večina staršev in otrok. Zaželeno pa je tudi cepivo, potem ko so v novomeški bolnišnici ob izteku leta že prejeli odmerke cepiva proti COVID-19 in jih v 2 dneh tudi porabili, pa v zdravstvenem domu še čakajo na prvo pošiljko. Kot poudarja direktorica Alenka Simonič, jo težko pričakujejo. Ne nazadnje je jugovzhodna Slovenija ta čas poleg Posavja v vrhu okužb s koronavirusom in bi morali cepljenje začeti. Čim prej. Cepljenje, poudarja Simoničeva, je nujen dodatni ukrep za zajezitev epidemije. Seveda pa imamo sezname zaposlenih, ki seveda čakamo in se bomo cepili. Pripravljene tudi naše time za cepljenje, tako za zaposlene kot naprej tudi za naše uporabnike oziroma paciente, ki pa se tudi že najavljajo oziroma pozivajo, prijavljajo pri izbranih osebnih zdravnikih za cepljenje. Ne? Zdravstveni dom je v teh dneh vzpostavil več točk za brezplačno testiranje občanov na koronavirus.
Poleg Novomeškega kulturnega centra še v Šentjerneju. Testirajo pa tudi v zavodu. Dnevno odzetih bris vse od septembra, oktobra, novembra, tudi decembra je bilo okrog 200 celo do 300. Skupaj z otroci imamo tudi infektivno ambulanto za pač otroke. Pri njih se za cepljenje zanima dobrih 40% zaposlenih, pravi Peter Črne. Vsi upamo in bom rekel, polagamo upe v to cepivo, ki ga pričakujemo čim prej, spodbujamo tudi paciente, da se pač cepijo, da izkoristijo to možnost, ker osebno trenutno v tem vidim edino rešitev. V sosednji bolnišnici pa so konec leta že cepili prve zaposlene, ki delajo z najtežjimi covidnimi bolniki. A zgolj 70, toliko so namreč prejeli odmerkov cepiva. Danes smo pričakovali informacije o novih odmerkih, vendar je do sedaj še nimamo. In predvidevamo, da do konca tedna vendarle bomo dobili neko informacijo o številki. Zatem bodo cepili naprej po prednostni listi glede na starost oziroma ogroženost zaposlenih. Kramar Zupanova upa, da bodo prejeli bistveno več odmerkov, kot so jih v prvi pošiljki, ko je bilo povpraševanje trikrat večje. V bolnišnici imajo danes 90 covidnih bolnikov, od tega 12 na intenzivnem oddelku. Njihovo število se v zadnjih dneh bistveno ne spreminja, poudarja, se pa pripravljajo na pričakovani porast po praznikih. Lani so sicer sprejeli 709 covidnih bolnikov. Da je umrlo 146 bolnikov, torej covid pacientov. Povprečna starost hospitaliziranih bolnikov je 74 let, povprečna starost umrlih pa 82 let. Večina umrlih je imela pridružene bolezni. Zaradi epidemije in upoštevanja vseh ukrepov in seveda tudi zdravljenje covid bolnikov smo nekje nismo naredili cirka 20% ostalih zdravstvenih programov, ne nujnih. To je tako v specialističnih ambulantah, kot tudi nenujnih operativnih posegov. Tedensko opravijo med 250 in 270 testiranj zaposlenih s hitrimi antigenskimi testi in doslej je bil pozitiven na koronavirus 301 zaposlen. Krški svetniki so na decembrski seji sprejeli nov odlok o plovnem režimu na Savi na območju akumulacijskega bazena Krške hidroelektrarne. Z njim so jasno razmejili pristojnosti in naloge upravljavca pristanišča in skrbnika plovnega območja v skladu z zakonodajo, s tem pa podali tudi osnovo za ureditev izbirne gospodarske javne službe. Svetnice in svetniki so sprejeli tudi osnutek odloka o podelitvi koncesije za upravljanje. Gre za koncesijski dokument, ki določa način upravljanja te javne službe na Savi na območju akumulacije hidroelektrarne. Na osnutek lahko svetniki podajo pripombe do konca januarja. Pa zanimanje za prevzem koncesije obstaja? Je interes, sicer gre za gostišče Pečnik v Guntah. Seveda, kar je tudi nekje logično, kajti sama vstopna točka je dejansko na tem območju, kjer se to gostišče nahaja. Seveda pa ni nujno, da bo seveda ta koncesija podeljena ravno temu prosilcu, ampak lahko tudi kateremu drugemu, če bo podal boljše pogoje. V gostinstvu Pečnik bi z morebitno pridobitvijo koncesije popestrili obstoječo ponudbo. Želijo namreč, da dajemo svoje ribiške čovne v najem oziroma v posojilo ribičem, ker bi mogoče s časoma z pomočjo lokalne skupnosti uspeli, da bi tudi ribiči od drugod prihajali na Savo. Poleg tega je tik nad vstopno izstopno točko tudi njihovo parkirišče. Istočasno pa vse poti in peš pot in pot za invalide, to se pravi stopnice, je vse vezano na parkirni prostor. Zaradi vsega naštetega so še toliko bolj zainteresirani za pridobitev koncesije. Podlaga za izvedbo postopka izbire koncesionarja bo sprejem odloka, ki je za zdaj še osnutek, svetniki pa bodo o njem odločali na eni od prihodnjih sej. V Mirni Peči po sprejetem proračunu za tekoče leto že načrtujejo nove in izvajajo predvidene naložbe. Osrednja točka dnevnega reda zadnje decembrske seje je bila tako predstavitev oziroma prevetritev komunalnega urejanja in s tem obstoječega komunalnega prispevka.
Svetniki so obravnavali odlok o podlagah za odmero komunalnega prispevka za obstoječo komunalno opremo na območju občine Mirna Peč ter na območju občinskih podrobnih prostorskih načrtov gospodarska cona in industrijska cona Dolenja vas. Posodobitev, kajti v tem času se je tudi kar nekaj zadev zgradilo v naši občini, vodovod se je obnovil, potem pa tudi v coni bo potrebno določene preveritve narediti in tudi skladno z novim pravilnikom smo dolžni, da to v določenem času izpeljemo in mislim, da rok se počasi približuje. V njihovi občini, tako Kasteli, sicer območja komunalno opremljajo, predvsem z lastniki oziroma vlagatelji. Računamo seveda tudi na sredstva, vendar do sedaj kakšnih državnih sredstev iz ministrstva za gospodarstvo nismo dobili, ne v industrijski coni, ne v stanovanjskih conah. Tako da računamo, da investitorji, tisti, ki so tam, potem to opremljajo, potem se pa z sekundarnim prispevkom potem to poskuša skompenzirati. Sedaj računamo, glede na razmere, da država le razpisuje določena sredstva. Ki bi jih pridobili na razpisih, sicer pa v občini nad tako imenovano postajo, načrtujejo tudi območja bodoče stanovanjske gradnje. Komasacija je končana. Potem je cirka 8 hektarjev površine in v drugem letu se bo vložilo, mogoče pripravljamo sedaj za gradbeno dovoljenje za infrastrukturo in če bo gradbeno dovoljenje za infrastrukturo vloženo, lahko tudi investitorji začnejo že graditi, tisti, ki so lastniki gor. Svojo priložnost v občini bodo torej lahko našli tako podjetniki kot mlade družine. Da je arheološka dediščina na Dolenjskem širše prepoznavna, gre velika zasluga arheologom Dolenjskega muzeja, med katerimi je tudi Borut Križ. Dolgoletni kustos je nedavno prejel častitljivo nagrado za življenjsko delo na področju arheologije za leto 2019. Gre za najvišjo nagrado Slovenskega arheološkega društva. Kot z nasmehom pove Križ, že skoraj 30 let zaposlen v Dolenjskem muzeju in v Sloveniji eden izmed vidnejših raziskovalcev železne dobe, mu nagrada veliko pomeni, čeprav njegov delovni opus še ni končan. Med pomembnejšimi dosežki izpostavlja zavarovalno izkopavanje na arheološkem najdišču Kapiteljska njiva. Se pravi, tukaj sem dobrih 30 let, vsako leto zapored torej delov in rezultati so izjemni. Sicer je pa tudi bilo v tem času, torej v času mojega delovanja na področju arheologije, smo naredili kar precej raziskav na različnih naseljih prazgodovinskih. Med temi je eno ključnih cvinger v Topliški občini. Križ je pripomogel k širjenju znanja o arheološko bogati Dolenjski, v več znanstvenih monografijah pa je podrobno predstavil arheološko preteklost Novega mesta. Vsekakor je nagrada plod sodelovanja vseh muzejskih delavcev. Lansko leto je pač nagrado za življenjsko delo na področju etnologije dobila Ivica Križ, letos jo je pač dobil Borut Križ, tako da vidimo, da v bistvu delamo dobro in da se to zaznava tudi izven nekega ožjega območja. Križ bo letos vpet predvsem v pripravo, kot pravi nenavadne, toliko bolj zanimive razstave o obdobju pozne antike in zgodnjega srednjega veka. Za čas propada rimske države, za čas selitev, ki so nastale, torej, ki so neke vrste, bi rekel tudi v današnjem času, dokaj aktualne z vsemi migracijami, za tako imenovani begunci, ki se pojavljajo. Podobno se je namreč dogajalo med 3. in 6. stoletjem, kar obravnava razstava. Gre za najdišča na Gorjancih. Gre za območje nad Mihovim, kjer je pravzaprav zopet evropski fenomen, da imamo na tem prostoru kar 4 naselja iz tega obdobja pozne antike, običajno se pojavi po eno naselje, 2, tukaj imamo pa kar 4 z kar zanimivimi predmeti, zanimivimi najdbami. Križ je sicer v preteklosti prejel tudi nagradi za odmevni razstavi o Kapiteljski njivi in Keltih na Dolenjskem, muzej pa skupno nagrado za projekt Jantarjevo leto. Toliko smo vam pripravili za danes. Hvala za pozornost in lep večer še naprej.